Spoštovane gledalke in gledalci, dobrodošli v novicah na Novi24 TV. Ljubljansko okrožno državno tožilstvo je včeraj od policije prejelo obvestilo o zaznanih razlogih za sum storitve kaznivega dejanja neupravičenega slikovnega snemanja. Poslanec SDS in podpredsednik KNOVS-a Žan Mahnič je ocenil, da je generalna direktorica policije Tatjana Bobnar z uvedbo predkazenskega postopka priznala, da obstaja utemeljen sum vohunjenja za politiki. Ker naj bi lagala, jo je pozval k odstopu. Kot je pojasnila Bobnarjeva, gre za preiskavo zoper izven policije zaradi sumov morebitnih kaznivih dejanj v primerih domnevnega vohunjenja. Na vprašanje, ali gre za primere, ki jih navaja poslanec SDS Žan Mahnič, torej denimo za fotografiranje avtomobila obrambnega ministra Karla Erjavca, je Bobnarjeva odgovorila pritrdilno. KNOVS je namreč nadzor izvedel po objavah, da naj bi za politiki vohunili kriminalisti, za njimi pa naj bi stal državni sekretar v kabinetu premijeja Marjana Šarca Damir Črnčec. Zato so člani pooblaščene skupine KNOVS-a, ki jo je vodil Mahnič, želeli seznam tistih, ki naj bi upogledovali v mape s preteklimi grehi politikov strank, ki se dogovarjajo o podpori morebitni novi koaliciji pod vodstvom prvaka SDS Janeza Janše. Bobnarjeva jim takrat seznama ni želela dati. Jeza staršev na osnovni šoli Loka v Črnomlju je dosegla vrhunec. Največja šola v občini je bila zgrajena leta 1967, ob toči leta 2018 pa je bila še dodatno poškodovana. Predsednica sveta zavoda osnovne šole Loka Maja Kocjan je sporočila, da pouk otrok v prvi triadi poteka v neprimernih in po njenem mnenju celo nevarnih prostorih. Ministrstvo za šolstvo pa namesto, da bi zadevo čim prej rešilo, postopek zavlačuje z dodatnimi zahtevami. Ravnateljica osnovne šole Loka Damjana Vraničar je opozorila, da šolo ob tem, da njen starejši pred več kot 50 let izgrajeni del zamaka, da se ponekod posedajo tla, da se krušijo met in da ponekod z gnilobo načeta okna ne tesnijo, pesti tudi prostorska stiska. Prenovo šole je sicer napovedal že nekdani predsednik vlade Miro Cerar, ki je obljubil, da bo šola sredstva za temeljito prenovo dobila iz ekosklada. A obljube še danes niso izpolnjene. Minister Jernej Pikalo pa raje, kot da bi se zanimal za usodo osnovnošolcev, krši odločbe ustavnega sodišča, brani spornega sekretarja doktorja Jerneja Štromajerja in luksuzno potuje po svetovnih prestolnicah na račun davkoplačevalcev. Slovenija je kljub stotinam zaposlenih na Ministrstvu za okolje in novi zeleni usmeritvi večine levih strank veliko smetišče. Odpadki zaradi slabe infrastrukture predstavljajo vse večje breme za okolje in za lokalne skupnosti. Ministrstvo pa zavlačuje postopke pri vzpostavitvi sežigalnic odpadkov, ki bi količino smeti močno zmanjšale. Tudi v Mariboru se obeta vzpostavitev takega obrata. Poglejmo nekaj izjav direktorja podjetja Elektro Maribor. Res je, Maribor je za to zadevo zainteresiran iz, bom rekel, dveh ključnih razlogov. Eno je, da se pač rešujemo s tem problem odpadkov in istočasno tudi problem blata čistilne naprave. Drugi pa je, da se dejansko omogočimo samo skrbo z energijo. Ministrstvo za okolje in prostor se zadeve končno po vemo koliko letih res resno lotilo. Dejansko je vsem petim potencialnim možnim investitorjem ali pa bi rekel lokacijam določilo kar zajetni vprašalnik, ker nas v osnovi predvsem sprašujejo o temu, kje ali imamo lokacijo, nimamo lokacije, kakšna je ta lokacija, kakšno tehnologijo bi želeli imeti, kakšna bo velikost naprave, koliko bo tukaj energije, koliko bo dejansko možno odpadkov tukaj uničiti oziroma termično obdelati in pa seveda tudi neko ekonomiko. Po drugi strani pa mora vedeti, da tehnologije danes omogočajo marsikaj. Stvar je samo cene. In jaz si res srčno želim, da bi ta objekt, kjerkoli v Sloveniji bo in kolikor jih bo, da bi to bili raje javni objekti. Ampak ker moramo gledati tudi jasno ekonomiko obsega, računamo tam na napravo med 50 in 70 tisoč ton, ker vključujemo pa tudi jasno blato čistilnih naprav, ki sami vemo, da je danes skoraj najbolj pereč problem v Sloveniji.
Slovenija bo najela letalo za evakuacijo slovenskih državljanov z ladje za križarjenje Diamond Princess. Po predvidenem načrtu bo letalo z evropskimi državljani, ki bo poletelo z Japonske, pristalo na berlinskem letališču Tegel. Na to bosta slovenska državljana z najetim komercialnim letalom poletela v domovino. Na ministrstvu za zunanje zadeve so danes potrdili, da se oba slovenska državljana počutita dobro in da bosta v Slovenijo predvidoma prišla v soboto. Čas prihoda v Slovenijo je odvisen od formalnosti. Na prvem letališču so dodali. Stroški najema letala iz Berlina bodo okoli 20 tisoč evrov. Uprava za civilno zaščito in reševanje bo v okviru mehanizma Evropske unije za krizne razmere Evropsko komisijo zaprosila za povračilo stroškov najema in poleta letala v Slovenijo v višini 75%. Slovensko ministrstvo za zunanje zadeve je tako v okviru konzularnega kriznega odzivanja Evropske unije v dogovoru z italijanskim in nemškim zunanjim ministrstvom sprejelo ponudbo kriznega oddelka italijanskega zunanjega ministrstva, da v evakuacijo državljanov Evropske unije z ladje na Japonskem vključijo tudi slovenske državljane. Po nočnih dvostranskih pogajanjih o večletnem proračunu Evropske unije za obdobje 2021 do 2027 dogovora ni na vidiku. Danska premijerka Mette Frederiksen iz kluba varčnih držav, ki stoji nasproti prijateljicam kohezije, je danes ob prihodu na zasedanje ocenila, da dogovora tokrat ne bo. Kako bo potekal današnji dan, za zdaj ni jasno. Po nočnih dvostranskih srečanjih voditeljev s predsednikom Evropskega sveta Charlesom Michelom, ki vodi pogajanja na podlagi svojega kompromisnega predloga, predstavljenega pred enim letom, je zdaj predvideno skupno zasedanje. Po noči so napovedovali, da naj bi predsednik Evropskega sveta zjutraj predstavil nov kompromisni predlog, a tega vsaj za zdaj ni. Po noči je bilo iz nekaterih delegacij slišati ostre kritike na Michelov račun zaradi poteka pogajanj. Poglejmo še, kakšno bo vreme. Jutri bo precej jasno, sprva na vzhodu, zmerno do pretežno oblačno. Zapihal bo jugozahodni veter. Najnižje jutranje temperature bodo od minus 5 do nič, ob morju okoli 3. Najvišje dnevne pa od 11 do 16 stopinj Celzija. Več pa v vremenski napovedi. Popoldne bo pretežno jasno, pihal bo severni veter, ki bo ponekod na severu in severovzhodu Slovenije občasno okrepljen. Zvečer bo oslabel in ponehal. Jutri bo precej jasno, sprva na vzhodu zmerno do pretežno oblačno. Zapihal bo jugozahodni veter. V nedeljo bo deloma sončno z občasno povečano koprenasto oblačnostjo, na Primorskem bo tudi nekaj nizke oblačnosti. Pihal bo jugozahodni veter. V ponedeljek bo po večini oblačno, v notranjosti Slovenije bo nekoliko hladneje. Spoštovane gledalke in gledalci, gledali ste novice na Novi 24 TV. Ostanite še naprej v naši družbi, ne zamudite večernih novic in pa obeh večernih oddaj, tako oddaje Objektiv, kot oddaje Poročilo iz Državnega zbora. Toliko za enkrat z moje strani, želim vam lepo petkovo popoldne, nasvidenje.